Dansko princeso Mary so v Šišenskem zdravstvenem domu na vse zgodaj najprej obdarili ljubljanski prvošolčki. Prikupna temnolaska, ki je sama mama 2,5-letnega Kristjana in 1-letne Izabele, se je med njimi počutila tako dobro, da sta slovensko prvodamo skoraj zamudili zdravniški sprejem in razpravo ob svetovnem dnevu cepljenja na Ljubljanskem gradu. Vse dopoldne pa je okoli obeh dam kar mrgolelo varnostnikov, da 36-letne danske princese avstralskega rodu med sprehodom po Ljubljanskem gradu ne bi prestregel kakšen novinar. Tako kot novinari so tako zato pregrado. Rado morala ostati tudi novinarska vprašanja. Za vsak slučaj pa so novinari prejeli opozorilno navodilo tiskovne predstavnice gostitelja, da predstavnikom medijev ni dovoljeno zastavljati vprašanj njeni visokosti, danski princesi Mary, na katerikoli lokaciji in ob katerikoli priložnosti obiska. V dvorani pa se je začelo šušljati, da princesa ne želi zasenčiti svoje dobrodelnosti z neprijetnimi vprašanji danskih novinarjev o domnevno razkrhanih odnosih na kraljevem dvoru. Health initiatives for our health and well-being for us all. And for our children. Kako zdravo pa živi princesina družina in ali sta oba soprogom res zagrizena športnika, princesa tako danes ni razkrila. Glede na to, da sta oba velika ljubitelja morja in jadranja, pa si bosta ob morebitnem naslednjem obisku morda ogledala še našo obalo.